Živjo, sem Matej Cepin iz Socialne akademije in imam veselo novico, da se na Socialni akademiji rojeva portal razgledan.si, katerega poslanstvo je krepiti državljansko in domovinsko vzgojo in državljansko in domovinsko izobraževanje. S portalom želimo, da bi bil namenjen vsakemu državljanu, da bi preko kratkih animiranih videov prinašal na en enostaven način vsebine o družbi, državi, pravičnosti, davkih, socialnem dialogu, politiki in podobnih tematikah. Take stvari, ki se jih večina žal v našem šolskem sistemu ni naučila. Menimo namreč, da sta državljanska in domovinska vzgoja in izobraževanje v slovenskem izobraževalnem sistemu premalo prisotni. Kako bi bili bolj? Zato sem pa povabil na pogovor preko elektronskih medijev gospo Heleno Kregar in gospod Dragico Motik, ki sta obe dve članice Društva katoliških pedagogov Slovenije in vaju najprej lepo pozdravim. Dobar dan. Dobar dan, Matej. Živjo. Ja, se že z gospo Heleno nekaj časa poznava in se bova tikala. Gospod Dragico sem pa prvič srečal zelo pred kratkim in sem tudi vesel, da sva se spoznala, ker prinaša nekaj zelo zanimivih izhodišč iz drugih koncev, kjer so živeli Slovenci po svetu. Delala je tudi na Zavodu za šolstvo, če sem prav razumel. Gospa Helena je pa naravoslovka, je pa delala v šoli v Ljubljani, v srednjem šolstvu, kot učiteljica kemije in zelo jo pa privlačil tudi okoljske teme. Bi morda še kaj dodala, gospa Helena, najprej vi o sebi, kakšno poved, ki sem jo izpustil? Ja, mogoče se kar na okoljske teme me privlačijo tako zares, ne samo kot pedagoga, ampak kot človeka v naravi, tako da smo tudi po družini vključeni v varovanje okolja, vsi mož in vsi sinovi so jamarji, raziskovalci krasa, skrbniki izvirov čiste vode in teh informacij je v naši hiši kar veliko in se jih da v šolo potem lansirati. Gospa Dragica, vas pa poleg poklica zaznamuje tudi glasba, ne? Kolikor sem vas uspel spoznati. Ja, jaz pravzaprav, jaz nisem nobena glasbenica in tudi nobenega inštrumenta ne igram in nikoli nisem bila konkretno z glasbo, se nisem ukvarjala, ampak glasba me zanima kot medij, preko katerega lahko posredujemo zelo veliko prvin kulturnega izročila naroda in ki na poseben način lahko vtisne v spomin marsikatero prvino, ki jo na realističen način težko posredujemo. Uh-huh. Tako bi rekla. Obenem tudi za domovinsko in državljansko vzgojo lahko zelo dober pripomoček glasba. Ja. Vi ste pred kratkim, natančno pred tednom dni, pripravili konferenco z naslovom Vzgoja za ljubezen do domovine in države, ki je bila tudi prežeta z glasbo med odmori. Bila je to konferenca prek elektronskih medijev, podobno kot tole danes. In zelo mi je bilo zanimivo, da ste napisali, ko sva se pogovarjala, da je državljanska in domovinska vzgoja objema obe hemisferi, levo in desno, ne? In da ste na ta način. Ja, Društvo katoliških pedagogov je pripravilo to konferenco, drugo mednarodno konferenco. In vsi kolegi znotraj organizacijskega odbora za pripravo konference smo se zelo, zelo smo si prizadevali, da bi izbrali prave strokovnjake, ki bi nam v teoretičnem in potem tudi določenimi praktičnimi primeri ponazorili, kako bi lahko mlade navdušili in jih spodbudili, da bi tudi sami bili nosilci te vzgoje z ljubezen do domovine in države. Namen tega pogovora danes je odkriti, ali je državljanske domovinske vzgoje v slovenskem izobraževalnem sistemu res preveč, premalo, preveč, ravno prav, na kakšne načine je prisotna. Današnji gosti sta resnično primerni, saj sta obe dve praktično
celo delovno dobo preživeli v šolstvu. Pa me najprej zanima, katera bi se opogumila čisto za eno splošno oceno, no, državljanske in domovinske vzgoje v našem izobraževalnem sistemu. Na katerih stopnjah, pri katerih predmetih, kaj mislite, kako vidve ocenjujete to prisotnost? Pa se bom jaz, ker sem še iz realnega sveta, iz neposrednega šolskega okolja, sem 30 let poučujem, vsa leta sem bila tudi razredničarka, ukvarjam se seveda na gimnaziji z otroki starimi od 14 do 18 let in posebno zanimivo je oceniti stanje izobraženosti, razgledanosti in odnosa do domovine pri maturantih. Moram priznati, da sem skoraj v vsaki generaciji na koncu naredila neko kratko anketo o tem, ali vedo, kdaj se je Slovenija osamosvojila, kdaj je zapustila Jugoslavijo in zakaj. Moram priznati, da je pri gimnazijskih maturantih odgovor razmeroma uspešen. Mogoče 10% dijakov tega ne ve, ostali pa to izvedo ali pri zgodovini, geografiji, v gimnazijskem izobraževanju, pri ostalih predmetih praktično ne. V osnovni šoli je predmet, ki je namenjen to pogledni vzgoji etika in družba, ki ga imajo otroci v 7. in 8. razredu osnovne šole. Pri njem se pa o domovini, o Sloveniji, o njeni osamosvojitvi izobrazijo, če je učitelj tak, da o tem govori. Mnogi o tem izvedo več ali pri slovenščini ali pri geografiji, odvisno od tega, kdo in s kakšno zavestjo jih poučuje. To, da se je Slovenija kot izobraževalen sistem odločila za predmet državljanstvo, ki bo v tretjem letniku srednje šole, se mi zdi odlično, vendar odločno prepozno. Jutri bo 29. november, ko je naša bivša Jugoslavija praznovala svoj največji državni praznik. Jaz sem odraščala še v tem socialističnem duhu Jugoslavije in ni bilo otroka, ki ne bi vedel, da je 29. november dan republike. O tem se je pelo, vihrale so zastave, o tem se je govorilo, praznovalo in to so vedeli. Danes se v Sloveniji dan državnosti, 24. juni, praznuje skoraj da sramežljivo. In to ni v redu. Prvi korak, ki ga moramo narediti Slovenci pri tem je, da v kurikul izobraževanja ali pri zgodovini, seveda, to je najprimernejši predmet, vključimo vsebine, ki jih dijaki otroci morajo se naučiti. Šele ko se naučijo, to tudi znajo, kajti v družinah tega vzdušja in prepričanja ni več dovolj. O, mislim, da sem kar mogoče preveč izčrpna. Ne, v redu. Zdaj ste dost ste položili na posameznika, ki to pove ali pa ne. Pa bi zdaj gospod Dragice vprašal v skladu s Slomškom oziroma prosto po Slomšku, ne, če hočeš druge vneti, moraš najprej sam goreti. Kako vi ocenjujete, koliko učiteljski kader gori v narekovajih za državljansko in domovinsko vzgojo? In kako sploh si država Slovenija prizadeva za to gorjenje, mogoče, ko izobražujemo učitelje? Ja, glejte, zelo težko vprašanje, pa tudi enostavno, ampak mogoče bom šla po poti težjega. Glejte, mi smo učitelje tudi na tej konferenci vprašali, kaj jaz sam osebno, kaj jaz sam naredim v osebnem in v javnem življenju za to, da bi mlade spodbujal k ljubezni do domovine. In zdaj vsi ti naši učitelji, ki so prišli na seminar, na to izobraževanje, lansko leto jih je bilo čez 80, letos je bilo ne vem koliko, 50, 60 ali 70 jih je bilo. Če zdaj v vsake šole pride po en učitelj, jaz bom rekla preko teh učiteljev, da je veliko učiteljev, ki to želijo in ki za to gorijo. Vendar niso pa cele šole, kajti na šolah so različna mnenja. Iz predstavitev, ki so jih učitelji
javno predstavili, je bilo čutiti, da oni stojijo za tem, kar pripovedujejo, da gorijo za to. In celo užaljenosti je bilo čutiti, če si rekel, da je to treba, ne? Ker so se odzivali, mi to delamo, jaz to delam, zato težko rečem na splošno, ker lahko delam komu krivico. Je pa res, da učitelji, ki gorijo, ne rabijo biti družboslovci in tudi ne potrebujejo nobenih posebnih sprememb učnega načrta. Kajti, če se ti neprestano zgovarjaš, da nimaš dovolj istočnic v obstoječem formalnem aktu, je to samo lažja pot, da ti to ni treba delati. Če pa ti to želiš, ga ni ovire, ki jo ti ne bi preskočil, da bi to storil. In to smo videli pri kemiji, pri tujem jeziku, videli smo pri športu, pri geografiji, pri predmetih, slovenščine namenoma ne bom omenjala, pri tehniki, skratka pri vseh učnih predmetov, če ti to želiš. Ker ti poiščeš. Tako, to se mi zdi, če kratko samo povzamem. Super. Ampak meni se pa tako zdi, da goreti za državljansko in domovinsko vzgojo pomeni na nek način skoraj nujno tudi goreti za nek svetovni nazor. Vsi vemo, da si šola prizadeva biti čim bolj vrednostno neutralna, pa hkrat tudi ne sme biti. Ne? Se mi zdi to polje državljanske in domovinske vzgoje lahko zelo v veliki meri polje nekega političnega spopada. In neke indoktrinacije otrok in mladih v nek nazor. Zdaj, kako goreti, da ne goriš za nek določen svetovni nazor? Ja, jaz nisem politik in ne bom se v to spuščala na politično področje, lahko bom pa povedala moje lastne izkušnje z učenci. Uh-huh. Veste, živimo v res v globaliziranem svetu. In ta globalizem je privabil ljudi z vseh koncev sveta, na vse konce sveta, tudi v slovenske šole. In pred 20 ali še več leti, ko sem na Zavodu za šolstvo učitelje spodbujala, da vsakega otroka vključijo, ne glede na to, odkot je ta otrok prišel, da ga vključijo kot enakovrednega in enakopravnega učenca v tem razredu. In to smo poimenovali takrat medkulturni dialog. Pa so vsi, mnogi so rekli, jo, pa to mi ne potrebujemo, pri nas je vse, nas ni toliko takih in takih. Jaz sem rekla, glejte, prihaja čas, ko se bo svet zelo spremenil, hitreje, kot si predstavljamo. In to moramo zdaj z pozitivnega zornega kota gledati. Glejte, če je v razredu veliko učencev, ki prihajajo iz vseh vetrov, je to odlična priložnost za domovinsko vzgojo. Zakaj? Zato, ker če učitelj učenca spodbuja, da spoštuje prvine svojega kulturnega okolja, svojih prednikov, če poskuša to ohraniti pri življenju, če želi utrditi svoje korenine, ima priložnost tudi drugi učenec, ki je prišel, kaj jaz vem, odkot iz Madžarske ali pa iz Makedonije ali pa iz Irana, da tudi on pove, kaj je njegovo, na primer, če gre za ljudsko pesem. Aha, kakšno pesem, kaj sporoča ta ljudska pesem? Torej, tu je cela znanost, bi rekla, odzadi. Lahko pa makedonski otrok, podobno, kakšno imaš pa ti pesem? Tisto, gremo v peč ali ne vem katera pesem. Skratka, to je priložnost, da se učiš dialoškega obnašanja, da se učiš zagovarjati svoje z argumenti, da lahko izraziš, da imaš to rad in tako kot imam jaz svoje rad, imaš ti svoje in se dogovoriva, spoštujva drug drugega, ljubiva vsak svoje in tukaj v tem kontekstu ne sme biti razloga za nobeno
nacionalistično ali pa ne vem kakšno izključevalno politiko. Torej, to je priložnost za brušenje mladega človeka, da se nauči sodelovati v dialogu. Potem, to je en vidik medkulturnega, gospa Helena, mogoče pa vi ste pa večino časa najbrž tudi soočeni s tem slovenskim levo-desno, partizani, domobranci in vse mogoče. Recimo, ko smo v socialni akademiji brali tole državljansko tale predlog, nekega je pred točno letom dni Zavod za šolstvo poslal. Recimo, čist tipični primer je bilo, da ko so govorili o socialnih partnerjih, je bilo 90% osnovi namenjenih delavcem, nič pa delodajalcem, ne, pa državi kot drugima dvema socialnimi partnerjima, recimo, ne. To vedno, ne glede na to, kakšen kurikul naredimo, vedno bomo imeli v zadi nek svetovni nazor. Ne? To pa, če smem, Matej, ker vedno bomo imeli posrednika in posrednik med dokumentom, ki nosi vsebino in med vsebino, ki jo bodo otroci dobili, je seveda učitelj. In njegov svetovni nazor bo hote ali pa ne hote obarval to vsebino, ki jo bo posredoval otrokom. Otroci presneto in zelo dobro vedo, čutijo iz naše neverbalne komunikacije z njimi, kakšen je tvoj nazor in kaj jim sporočaš skozi snov, ki se jo morajo naučiti. Zato je oblikovanje učitelja pa njegova izobraženost, razgledanost in širina, ena taka nuja, ki bi jo morala pedagoška fakulteta, filozofska fakulteta, šola, ki učitelje izobražuje, bi morala to zelo poudarjati. Jaz se bojim, da je danes ta usmeritev teh izobraževalnih inštitucij za učitelje tudi zelo nazorsko obarvana, vemo kako, ne? Ampak otroci pa zelo dobro vajo, ne bom pozabila, kako mi je danes rekel en otrok, da ta učitelj je pa tak domoljub, on nič ne govori o ljubezni do domovine, ampak skozi, ne vem, kaj jih uči slovenščino, je rekel, točno vemo, kako zelo rad ima domovino. Potem čutijo, kako učiteljica zgodovine, ki predava o Sloveniji, nima odnosa do Slovenije. Tako da izobraževanje učiteljev je tle izredno pomembno, pa spet ne samo preko socialne akademije, društva katoliških pedagogov, konferenc, seminarjev, na katere se učitelji lahko prostovoljno prijavijo in se prijavljajo itak že tisti, ki imajo odnos izoblikovan. Ampak tako sistemsko bi morali učiteljem povedati, kakšna je vloga učitelja v slovenski šoli, katere vrednote mora on ali kot podatke posredovati otrokom, ne glede na njegov svetovni nazor. Hvala. Ja, se pravi, temu se ne moramo izogniti, ne? Na nek način. Ne, ne, to je tisto, kar si vprašal na začetku, ne? Kaj gori v človeku, gori njegovo prepričanje in skozi snov, skozi podatke, pa ti to prepričanje sevaš. Ne? Tako da, mogoče tudi, kar se tega svetovnega nazora tiče, jaz sem ugotovila, da učitelj mora biti vsebina, ne embalaža. Skozi embalažo ti pač ni primerno, da kažeš, a si katolik, a si musliman ali kaj. Važno je, da ti svojega prepričanja goriš in posreduješ tiste vrednote, ki so za družbo, v kateri živiš, ta prave. Zdaj, kako se pa lotati tega, recimo, ne vem, jaz doživljam, da stvari v Sloveniji niso tako regulirane, to si tudi sama na začetku že rekla, da je dosti prepuščeno posameznemu učitelju. Zdaj, na vaši konferenci, po vaši konferenci sem tudi slišal določena mnenja, recimo, da ni potrebno do nobenega dodatnega predmeta, niti sprememba kurikula obstoječih, po drugi strani, da je to mogoče potrebno. Torej, kaj zdaj, obe, mogoče najprej kar gospa Helena, najprej Helena, potem pa še Dragica, kaj mislite, da je na sistemski ravni zdaj smiselno še narediti, če sploh kaj? Gospa Vilma Brodnik, ki je svetovalka za predmet zgodovina na Zavodu za šolstvo, je povedala, da je v kurikul zgodovinskega poučevanja vključena vsebina osamosvojitve Slovenije, vendar šele na koncu srednješolskega izobraževanja,
Daj v osnovni šoli pa niti priznam, da ne vem. To na koncu srednje šole pred maturo večini učiteljev zmanjka časa, da bi do teh vsebin po drugi svetovni vojni sploh prišli, tako da smo se na konferenci strinjali, da bi se moral kurikul spremeniti tako, da bi bile podatki osamosvojitve Slovenije na začetku srednješolskega izobraževanja. Gospa Brodnik je na koncu mal žalostno in resignirano priznala, da zato bodo pa potrebna še leta, da se bo to v kurikulu zares spremenilo. Tako da zaenkrat je to res prepuščeno učitelju in šoli, kam te vsebine umesti. Zavod kot oblikovalec učnih načrtov bi po moje moral zato hitro poskrbeti, dati to kratko nekajurno vsebino. Na začetku otrokom, ko so stari 14 let, je skrajni čas, da čist vsi živeti v Sloveniji izvedo, da je Slovenija samostojna država od leta 91, da si je samostojnost pridobila, skratka, nekaj osnovnih podatkov, za katere bi verjetno zadoščali 2-3 šolski uri in ne bi bile poljubno prepuščene ne nazoru, ne prepričanju, ne mnenju učitelja, ampak izvedene bi morale biti pač takrat. To je moje mnenje. Rahla sprememba kurikula zgodovine je... Bi po moje lahko prinesla veliko. Aha. Drugih ukrepov ne vidite, ki bi bili smiselni? Ja, zale, ne, uvedba pa... predmeta, pa... Dragica, mogoče še ti pa daš svoje mnenje. Jaz bi se navezala na to, kar si ti zdaj povedala, na kolegico Vilmo Brodnik, profesorico tudi na pedagoški fakulteti v Kopru, poučuje didaktiko. In to, kar je profesorica navedla, določena dejstva, ki jih oni želijo študentom in tudi sedanjim že učiteljem posredovati, preko katerih poti lahko dosežejo otroke in jih spodbudijo to domoljubje. Potem sem pa v skupini videla, kako so učiteljice predstavljale svoje projekte in videla povezavo. In potem sem se z njo pogovarjala po konferenci s to profesorico, sem rekla, pa to so že učinki, točno kar ste vi, profesorica, povedali v vašem predavanju, so učiteljice predstavile v svojih, skoraj, ne, dobesedno ne, ampak videla se je rdeča nit, je rekla, ja, to je posledica našega skupinskega prizadevanja na Zavodu za šolstvo, da bi in na fakulteti, da bi prenesli v šolo. Jaz sem pa videla še dalj, ne, to, kar je profesorica predstavila v svojem predavanju pri zgodovini, se tega lahko loti tudi slavist, se tega lahko loti katerikoli drugi profesor, samo na način, kako bo vstopil v vsebino svojega predmeta, s tem je drugačen. Tako da vse stvari premikajo in kot je kolegica rekla, je veliko na osebni ravni, je tudi na osebni in na strokovni, ker se stvari spreminjajo. To lahko potrdim, ker sem videla to in slišala. Lahko jaz, Mataj, še kot mogoče povzeti, kaj bi moralo ali pa kaj mi vidimo, da bi se dalo. V 7., 8. Razredu osnovne šole pri tem predmetu etika in družba obvezno vsebina o samostojni Sloveniji kot o dejstvih. Pa to tako, da bi moralo otroci dejansko znati, ker mnoge stvari si zapomnijo šele potem, ko se je nujno naučiti. Ne samo mnenje, ampak poznati podatke, faktografsko, da ti podatki sploh dobijo pot v njegovo razmišljanje. In potem podatki o samosvojitvi, o Sloveniji na začetku zgodovine v srednješolskem izobraževanju. Skratka, ne na koncu četrtega, ampak na začetku prvega letnika, potem pa antika, pa vsa svetovna in ostala zgodovina. Jaz bi bila tega mnenja. Zdaj na socialni akademiji in tudi na portalu razgledam.si iščemo neko ravnotežje med ljubeznijo do domovine oziroma domovinsko vzgojo, ki je malo bolj stvar srca in stvar nekega navezanosti, mogoče tudi malo čustev, in na drugi strani med državljansko vzgojo oziroma državljanskim izobraževanjem, se pravi to, kar tudi vi v društvu delate in tudi mi na socialni akademiji in še, se pravi, kako biti aktivna civilna družba, kako spreminjati, kaj je pravičnost, kaj je solidarnost, kako to uvajati, kako to prek davkov in tako naprej. Mi na portalu Razgledam.si bomo imeli celo več
poudarka na državljanski vzgoji kot na domovinski. Ne? Zdaj, vidve sta veliko več govorile o ljubezni do domovine kot o državljanski vzgoji. Pa me zanima, kako bi je to bilo namerno ali kako bi vidve postavile to tehtenco in če bi več o državljanski, kje bi to bilo? Lahko jaz k temu samo en stavek dodam. Veste, vse, kar zdaj se res pogovarjamo, mogoče več v drugi smeri, ampak poudarili sva obe tudi to, da ti stvari moraš poznati, ti moraš o njih vedeti. Ker če ti ne veš nič o svoji domovini, o državi, če ne veš, kakšno pot je rod delal pred nami, kaj so vse naredili, potem tudi ne moreš tega ceniti, ne moreš imeti tega rad. Ko pa ti spoznaš, ko vidiš, koliko je bilo naporov, intelektualnih prizadevanj, koliko pomembnih mož, žena, koliko dejavnikov pomembnih, ki so delovali ne samo na slovenskih tleh, ampak tudi svetovno znanih, prispevali v slovensko skupnost, potem ti reče, aha, poglej, se to ni pomembno, kako številen je narod, pomembno je, kako močni so njegovi posamezniki. In tu imajo mladi možnost za zgled. In oni potem, ko bodo to vedeli, bodo tudi delovali. Recimo, zanimiv je primer. Ja, sem vas prav razumel, je domovinska vzgoja je temelj za državljansko vzgojo. Ja, to je pa tak lep, povredno. Nekaj je treba začeti, ne? Ker začneš od bližnjega k daljnjemu, ne? Če gremo tako. To je nekako bližje človeku in potem gradiš na tem tudi malo bolj abstraktne stvari. Mogoče bi podelil eno misel, ko smo pri skautih se lotevali tega pred 20 leti, smo vzeli citat iz Malega princa, ki reče, odgovoren si za to, kar si udomačil, ne, pri tisti vrtnici. Ne. Se pravi, najprej je udomačitev, ne, to je domovinska vzgoja in potem je šele odgovornost, to je pa delovanje. Ne. Ja, ali smem k temu dodati primer? Glejte, kako je ena učiteljica odlično predstavila to, o čemer zdaj govorimo? Uči sicer angleščino. Ampak je postavila ljudi, oni strašno se radi identificirajo z anglosaškim svetom, z angleščino, s to kulturo in to. Potem jim je pa rekla, glejte, dragi moji, zdaj pa spravite v eno škatlo tisto, kar ste pa sami, kar ste vi. Kaj bi vi svojim angleškim prijateljem o sebi povedali? To je bil pa že problem. Torej, dokler se niso začeli ukvarjati s to mislijo in ko so začeli raziskovati, aha, jaz bi pa to, pa to, pa to. Ja, ampak zdaj je treba povedati, zakaj to, kaj to pomeni v tvojem kulturnem izročilu, kako boš ti to zagovarjal pred vrstnikom, kako mu boš to predstavil. Tukaj smo pa na enakopravnem nivoju. Kozovc, potica pa človeška ribica niso dovolj, ne? Tako, ja. Jaz bi mogoče tle še dodala, a veš, zdaj imamo v šolah že kar tam 10-20% otrok, ki so tuje rodni. Njim je domovina, njihova domovina, njihovih staršev, Slovenija pridobljena domovina. Ljubezen do te nove domovine bo pogosto nastala šele skozi, kako praviš, Matej, skozi državljansko vzgojo, a ne? Te vidike državljanske vzgoje imajo lahko kdaj prednost, kdaj so na drugem mestu, kdaj so pa na prvem mestu. Zato sem jaz zelo zagovornik vsebine učnega predmeta in ta vsebina, etika in družba v 7., 8. Razredu osnovne šole, daje zelo veliko prostora za to pravo državljansko vzgojo in mnogi otroci pravijo, da to je pa prvi pameten predmet v osnovni šoli, če imajo dobre učitelje, ne? Ker tam se pa naučijo o financah, o funkcioniranju države, o tem, kaj lahko, kje lahko poveš, kakšno vlogo ima, kakšna inštitucija in tako. In to se mi zdi tle tudi prav, predvsem za te otroke, ki jim prvotna domovina ni Slovenija. Ne? In ta državljanska vzgoja, ki jo zdaj uvajamo v 3-letnik srednje šole, je spet vprašanje za moj vkus super predmet, če bo imel podatkovno tako narejeno, da učitelj ne bo imel preveč prostora za izražanje svojega mnenja, ampak da bi bil to odprt pa poučen predmet, o katerem se bi bilo treba določene stvari striktno naučiti. Se mi pa
Sem pa mnenja, da je prepozno v tretjem letniku. Jaz bi dala to v prvi letnik, ne vem. Pametnejše glave od mene so odločile, ja, da je v tretjem letniku v redu. Je bilo pozicionirano tik preden človek dobi volilno pravico. Ne? Ja, tudi dobro, saj. Je nek argument, ja. Je jih pa možnih veliko argumentov. Ne? Ker mladi kritični so pa izredno, ne? Recimo zdaj 16-17 let stari otroci, ga vprašaš o slovenski politiki, to je sama korupcija, ne? To je njihov odgovor, sama korupcija. To, da, ja, ne? Zelo... veliko dobijo od te družinske klime, veliko spoznanj in šolama pa vseeno nalogo, da jih izobrazi, ali je to res sama korupcija, ali je še kaj več uredna Slovenija. Zdaj, tukaj šola svoje izobraževalne vloge se ji pač ne sme izogniti in jo ne sme prepustiti. Seveda gre, a ne, skozi ta žar učitelja za eno ali pa drugo vrednoto, ampak otroci se tudi naučijo še let takrat, ko se res nekaj morajo naučiti in ko imajo to informacijo v glavi, jo lahko začnajo ponotranjati. Ja, poglejte, se tudi to dejstvo, da nismo mogli z našo konferenco prodreti do najpomembnejšega, no, ne bom rekla najpomembnejše, največjega, medija. Državnih medijev, ja. Dosega celotno Slovenijo in da mi nismo mogli s to vsebino priti, pa tudi, če bi nas kritizirali, če bi rekli, da ne delamo prav, pa bi pričakovali argumente, zakaj so takšnega mnenja in da nas zagovornica gledalčevih pravic ne zagovarja, jaz ne vem, kako bi, kaj naj rečem, da ne moremo priti tja, pa jaz sem imela s to javno televizijsko hišo enak problem kot učiteljica dopolnilnega pouka, kjer sem jih vabila na določene na srečanja, da bi zagledali, kako mi med mladimi čez mejo ohranjamo slovenstvo in jih želimo ohraniti kot del slovenskega telesa, ne? Ja, niso prišli, ker niso zato imeli kamere, niso imeli snemalca, niso imeli, vedno so imeli. Za določene stvari pa to imajo in to je dejstvo in to vidijo tudi mladi, to vidijo učitelji, vsi to vidimo. Ne? Torej, v tem smislu lahko samo rečem, izražam eno tako skrb, če bomo uspeli, če nas ne podpre, javni mediji, no, tako bom rekla. Moje mnenje in tukaj si pač prizadevam že dolga leta je ravno to, da ukrepitev civilne družbe lahko naredi tisto, kar veliki mediji ne, ne, se pravi, povezovati se v skupine podobno mislečih in aktivno delovati in s časoma se ta virus širi, ne. Ja. Se pa tudi jaz znotraj lastne države včasih počutim kot ena velika manjšina, ena obrobna manjšina, ki pač ja, mora uveljavljati in tako je. Ne? Sej se najbrž večina ljudi, tudi te, ki govorijo o strahu vladi, tako počutijo. Ne? Te občutki so splošni. V današnjem svetu se mi zdi, ga ne dohajamo več čist. Ne? Ja. Hvala lepa za ta pogovor. Kar dobro smo se zapletli, dakle, mogoče še kakšna zaključna misel s strani tebe, gospa Helena, potem pa še Dragice. Ideja, kako že tega razgledan si, se mi zdi perfektna, zelo pomembna, da bi se na njej izobraževali mladi najstniki, da ne bi iz tega svojega kritičnega pogleda na slovensko družbo ohranili samo kritikastrstva, ampak razgledanost in možnost res aktivnega državljanstva. Na društvu si bomo pa seveda še naprej prizadevali, da ne bi bil ta vzgoja učiteljev, izobraževanje učiteljev, tako za domovinsko, kot za državljansko, ne vzgojo, samo enkraten letni dogodek, ampak da bi ponujali še naprej vsebine, ki bi jim pomagale tistim seveda, ki se bi za to odločili. Hvala. Še gospa Dragica. Ja, jaz se bom pa pri tem ter zadnjem ustavila pri našem društvu. Jaz osebno zelo rada pri tem sodelujem. In zelo bi mi bilo všeč, če bi se
potem, kar smo organizirali že dvakrat to mednarodno konferenco, da bi se nam pridružilo še več učiteljev iz tistih krogov, ki so sodelovali z nami aktivno na teh konferencah. In vidim prihodnost in moč tega našega delovanja tudi v teh mladih. In moram reči, ker poznam tudi drugo stran, v kateri sem bila celo svojo življenjsko dobo kot aktivna sodelavka, da v tem našem društvu imamo zelo kakovostne, zelo dobro zastavljene programe, ki prispevajo k razgledanosti in osebni rasti učiteljev. Tako da vidim, da smo postali pravzaprav konkurenca tistim, ki imajo glavno besedo v državi. In to nas mora vse skupaj člane društva navdihovati in nam dajati moč. Hvala lepa. Tudi poslanstvo portala razgledam.si, ki je ideja za prihodnost, so, da bi na nek način podprli učitelje, morda s kakšnimi didaktičnimi gradivi, ki bi jih razvili preko tega. Videi bojo že tako ali tako, jih možno tudi gledati v razredu, potem pa še kakšne predloge za ure. In upam, da se čez leto ali dve ponovno že s kakšnim rezultatom več v žepu srečamo. Z veseljem prideva še kdaj. Ja. Hvala. Hvala lepa. Ja, pa veliko sreče pri oblikovanju in iskanju vsebine in poti do gledalcev in poslušalcev. Ja, hvala enako, vam pa do dijakov pri državljanski in domovinski vzgoji. Ja, hvala zelo lepa. Zložne načrte imate in upajmo, da ste res uspeli. Hvala. No, srečno, hvala. Srečno.